Sam Francis Samrak, vodnik pri planinskem društvu Krka iz Novega mesta. In sem se odeležil današnjega dobrodelnega pohoda, ki ga organizira Rdeči križ v sodelovanju s planinskim društvom Krka iz Novega mesta. Pohod je sestavni del, v stvari bistvo druženja starih in novih znancev. Ta dobrodelni pohod se organizira istočasno za zbiranje sredstev za pomoč ene od družin, ker je pač zgodil se tragičen dogodek lansko leto in udeleženci naj bi prispevali vsak po lastni moči, kolikor kdor more, ne? V ta namen, da se družini pomaga. Lepo vas pozdravljam v imenu pomočnega Združenja Rdečega križa in planinskega društva Krka Novo mesto. Torej smo na štartu dobrodelnega pohoda, torej zbiramo prostovoljne prispevke za družino z 4 otroci in mamico, ki je ostala sama. Vsi so šolo obvezni. Zdaj mene nekateri sprašujete, koliko naj bi darovali. Torej jaz mislim, da v vrednosti brezplačne malice, ki jo boste danes dobili, bi bilo to nekaj minimum, ne? Kdor pa mora kaj več, ne da pa več. Torej malica pa stane 5,5 evra. Ne? Torej jaz mislim, da bi bilo prav, da vsaj toliko minimalno prispevamo, oziroma kdor lahko kaj več, pa več. Torej vsak evro je pa zelo dobrodošel in bo pomagal tej družini kolikor toliko normalno živeti. Torej jaz bi želel, da lepo hodimo skupaj, torej prvi bom šel jaz, zadnji bojo moji pomočniki, vmes bojo tudi če dva, če bo dokaj potreboval kakšno pomoč. Mi bomo šli po času, stavili se bomo ne dvakrat, tako da bomo se odpočili. Predvidevam, da bomo teh 400 metrov višinske razlike premagali v slabi uri ali pa dobri uri. Zdaj za naprej jaz ne vem, ker mi ni dal organizator informacije, ali je potem sledi še vzpon na Trdino vrh, ali Proža in tako naprej. Kdo se bo tako, ja. Dobro, potem gremo do gospodične, pomalcamo, ne. Potem pa tisti, ki želite, greste lahko z mano in z našimi vodniki preko Trdinovega vrha na Miklavža, da ta cel krog naredimo. To je potem še 410 metrov višinske razlike, pomeni še dobro uro do vrha. Potem na Miklavž in skupaj pride to okrog 3 ure pa pol do 4 ure hoje.